Ura je 9 in gledate oddajo Na pragu resnice na kanalu B. Z vama sta Larisa Muzimire in Kristina Ostomire. Slovenijo je zajela nova politična afera. Nekaj popolnoma novega za našo državo. Dobili smo ekskluzivne posnetke aretacije našega predsednika in njegove prve izjave po oprostitvi. Gospod predsednik, aretirani ste zaradi suma storitve kaznivega dejanja, pranja, sušenja in likanja denarja. Imate pravico do odvetnika, karkoli boste izrekli, bo uporabljeno proti vam na sodišču. Imate kakšen komentar? Lahko mi je v roke? Ja. Roko Taurina, osumljenega pranja in sušenja denarja, spoznavam za krivega. Nedolžnega. Gospod predsednik, lahko prosim en komentar na današnje sojenje? Mislim, da je sojenje bilo več kot pravično in pošteno. Kaj pa očitki, da ste podkupili sodnico? Brez komentarja, hvala. Ministrstvo za zdravje je ponovno zmanjšalo proračun. Plače so drastično padle. Naši zdravniki so bili primorani spremeniti način dela. Drugi so se zatekli v glasbene vode. Pa poglejmo si, kaj je vse potrebno storiti za preživetje. Najlepši od zdravnikov, želela sem dotikov, preveril bitje je srca. Jaz sem bolezen zaigrala, vse sem uzlagala, samo da skupaj sta bila. On je najlepši od zdravnikov, želela sem dotikov, preveril bitje je srca. Hočem še, da bi pregledal me in to počel vse. Na vsakoletni podelitvi Zlatih žab sta Eneja in Martin svojo recitacijo potrdila, že prej znano dejstvo, da sta preprosto najboljša pesnika. Pesmi so kot zapisi iz dnevnika ribe, ki je zašla na kopno in bi se rada naučila leteti. Riba odplava iz mreže, naleti na popoln kvadrat števila 3. V številu ne najde pomena, odšteje 1. Novo nastalo števila si je oprte na hrbet. Tako si ustvariš večnost. Majhne stvari ustvarjajo popolnost, popolnost pa ni majhna stvar. Na vrsti so oglasi. Z vami smo čez nekaj minut. Ste naveličani ščetkanja, nitkanja in zobnega karisa? Zobna ambulanta Brajnik vam predstavlja revolucionarno zobno pasto Piškodent, ki vse vaše tegove opravi zgolj s preprostim nanosom. Po natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Najnovejše raziskave na področju odnosa učencev do pouka in njihove zbranosti so dijake razvrstile v 4 skupine. Prispevek so nam pripravili dijaki četrtih letnikov gimnazije Koper. Budiga. Čas je za novice iz sveta slovenskih zvezdnikov.
Pripravili smo vam ekskluzivni izsek popevke, ki nas bo letos predstavljal na vsakoletnem tekmovanju Evrogimnazije. Še preden si ogledamo posnetek, imamo za vaše poslastico. Misel dneva. Veliko se smejte, dokler imate še zobe. Moje ime je Rok in moje je Jakob. Kako ste vi? Mi počutimo se jako. Všeč mi je dan, ko na nebu ni oblakov. Vem, da vam ugaja, ko je v duše tako. Korako ful naredili, za sabo dim pustili. Vseh teh štirih letih milijon cvekov zabili. Ma kaj bomo naredili? Viz da gremo k dobri vili. Umazane besede pa smo zobe si umili. Učili se premalo, da bi dosegli cilje. Še vedno ne znamo kilometrov da tu milje. Maturanski je brez veze. Ma stari ti si vinjen. Če zadanem koš, se pravi koš je skinjen. Konec je urinjen. Bil preveč na hitro, prevozili gimnazijo. Ko da smo upali nitro. Matura je tukaj. Napisali smo skripto. Hvala za vse, mi zdaj gremo, adio. Ej ti, ja, ki si nam dala 12 konferenčnih, to je zate. Just stay.